Pozdravljeni, tukaj sva spet preprosto mi dva, z vami že peti teden, Lea in Albert. O čem bova govorila danes? O tem, kaj v bistvu smo se naučili iz tega obdobja in kaj uporabnega lahko nesemo naprej. Ok, to se pravi. Ta rek, vsaka slaba stvar je za nekaj dobra, oziroma iz vsega se lahko nekaj naučimo. Mogoče to, a ne, kar si rekla preprosto, ena stvar, a ne, da tiste stvari, ki so videti preproste, lahko da imajo velikrat zelo veliko nečesa v sebi. Navadno je to zelo veliko časa ali izkušenj ali znanja, zelo veliko poskusov, napak, pa znova. Tako da pri teh, zdaj ne vem, ali so to rešitve, ali so to namigi, ali so to izkušnje, ali je to modrost, to sami presodite. Ampak v življenju je tako, ne, da pač moramo priti skozi, moramo se znajti. In če nam kdo lahko pomaga, je velikrat videti tako, da je pač njemu je to čist preprosto, ali pa pri njem je videti to čist preprosto, pri nas pa nikakor ne gre na ta način. Zato bi mogoče rada to povedala, ne, ali pa poudarila. Jaz se mogoče spomnim tega, kako sva se mi dva včasih spraševala, ko so bili otroci še manjši, kako nama kdaj kakšne stvari delujejo, pa se je pa zgodil konflikt ali pa nekaj se je pač zgodil in sva padla nazaj v tisto lukno nefunkcionalnost in nikakor nisva mogla zlesti ven nazaj v eno tako prijetno vzdušje, povezano vzdušje. Tako da ideja za ta video je v bistvu prišla iz tega občutka, ali pa z tega vprašanja, kaj se v bistvu zgodi, da enkrat smo lahko povezani in funkcionalni, kdaj drugič pa nam nikakor ne more uspeti. Kaj so tiste veščine, ki jih rabimo za to, oziroma kaj deluje? Ja, tako da bi v bistvu rada bi zbrala malo tega. Ne? V prejšnjih posnetkih sva že veliko govorila o tem, kako neke zaplete rešiti, kako se naravnati, kako drugače pristopati. Zdaj pa mislim, da je čas, da malo zberemo, kaj je res koristnega, kaj smo se naučili, kaj lahko uporabimo, kaj lahko delimo tudi z drugimi, zato ker s tem si lahko pomagamo. Imamo tudi pač različne informacije, ene družine so se odlično uglasile in živijo ful fajn skupaj, druge pa nikakor ne trpijo in komaj čakajo, da bo tega konc. Tako da, dajmo pogledati, kaj je posebnost tega časa, kaj je tisto, kar nam je v bistvu bilo tist skupni imenovalc, ki smo ga imeli. Ali pa, ki ga imamo še vedno. Ja. Ena stvar, recimo, ne, je, na kakšen način sploh se lotimo dneva, na kakšen način doživljamo dan. Zdaj tisti, ki imajo več težav z urnikom, z strukturo, ki so se kar prepustili, so kar precej zapadali v neko malodušje, v nek brezup, to se nikoli ne bo končalo. Ja, in starši v jezo, ker otroci delajo od 3 do 10 zvečer za šolo in se jim meša. Ja. A ne, tako da mogoče prva stvar, ki se je pokazala kot učinkovita, je to, da vzamemo vsak dan zase, vsak dan kot svojo enoto in da ga živimo s tem, da se zjutraj začne, zvečer konča. In da ga uredimo okrog nekih dogodkov, ki se pač ves čas ponavljajo in ki so taki, da so pač, bom rekel, normalni, a ne? Ali pa najbolj kaj? Običajni. Ja. Skratka, zbudimo se, uredimo se, a ne, imamo zajtrk, skupaj jemo, pripravimo, pospravimo, potem je nek pač delovni, recimo, čas, neka opravila, in potem je naslednja stvar, spet imamo kosilo, pripravimo, skupaj smo, pospravimo.
spet je nek čas, ko nekaj počnemo in dan zaključimo pa z obrokom ali brez kakorkoli, ampak z nekim obredom, da smo pač preživeli v zavedanju. Ja. Tukaj nama starši sporočajo, da je ena stvar, ki se jim je zelo obnesla, ta, da so otroke povabili k sodelovanju v vse te stvari, ki jih je zdaj Albert naštel. In niso imeli več tega, kot moramo to narediti, ampak so to spremenili v neke obrede. Zdaj kuhamo kosilo, zdaj pospravljamo, zdaj se pogovarjamo, zdaj se učimo. Skratka, vse je bilo bolj nežno, bolj spontano v tem smislu. To je pač nek vsakdanji obred, ki se mora zgoditi. In enim to res dobro gre od rok. Zaradi tega ta urnik, ta struktura res ni slaba stvar. Razumem pa, da jo eni ne zmorete. Jaz sem recimo bolj taka. A ne, da imam težavo s strukturo. In imam Alberta, ker sem se naučila, da mu zaupam v tem, da pač on naredi strukturo in mu jaz skušam slediti pri teh skupnih stvareh in moram reči, da veliko več tudi jaz naredim zaradi tega. Tako da... Tukaj je zdaj mogoče samo ena še pripomba, ne? A veste, ta urnik je lahko zelo tak vojaški, a ne? Da je vsaka minuta določena. In mislim, da tak urnik ne bo šel skos. Gre za to, da najdete neko ravnotežje med tem občutkom, da ni prisila, ampak da vseeno je nek občutek, da vem, pri čem sem. A ne? Jaz mislim, da kadar ste na počitnicah, po mojem imate to izkušnjo, da si naredite neki, bom rekel, mehnih, prijetnih, nujnih stvari, a ne, kaj noter je treba tudi v trgovino, je treba nakupati, je treba skuhati, ampak se imamo se pa tudi fajn, pa, a ne, tudi uživamo in naredimo vse skup nekako bolj mehko. Bolj nižno. Zdaj, če greste pa na dopust zunim, ne, vsako minuto to pa, veste, da nimate nič od dopusta. Ne mislim zdaj, da je ta situacija dopust, ampak je pa, bom rekel, podobno imamo mi v svojih rokah, da pač oblikujemo to vzdušje. Ta čas. Ja. Še ena stvar, ki se meni zdi pomembna, je pa mogoče malo težja, ampak vam jo dam za izziv. To pa je, da se vprašate sebe, mogoče da si to celo zapišete, kje mi gre dobro. Kje mi gre dobro, pa mi mogoče prej ni šlo dobro. In si zapišete, recimo, evo, veliko lažje pripravim otroka, da z mano skupaj pospravlja, veliko lažje ga pripravim, da gre zvečer spat, veliko lažje ga pripravim, da se uči, kot sem ga prej. In tukaj od spodi se skriva tista sprememba, ki ste jo vi v tem času naredili. Tako da raziskujte, skratka, kje mi gre dobro in kaj delam drugač, kot sem delala prej ali pa delal prej. In to si zapište, ker to je vaš individualni recept za vaš uspeh v odnosih. Tukaj so mogoče prav pomembna vprašanja, pri tem, kaj delamo drugače. Mogoče ste upoštevali kakšna, bom rekel, najina priporočila iz prejšnjih posnetkov. Skratka, ali ste se naravnali na tak način, da ste povezovalni? A ste to naredili drugače? A imate več tolerance ravno zaradi tega, ker ste si rekli, imeli bomo v redu dan, imeli bomo odnose, ki ne bojo napeti? A mogoče ste se lotali odnosa z otrokom, tako da niste šli kot nek zunanji prisiljevalec, da niste rekli, to pa to moč narediti, ko što pa to naredil, ne? Ampak da ste pristopili iz vidika nekega sodelovanja, nekega mehkega odnosa, kjer smo skupaj na istem čovnu, kjer se imamo tudi najprej fajn, kjer se najprej povežemo, pol si razdelimo delo in ga opravimo, zato ker se bomo pol spet fajn imeli. In pol se igramo, ne se pozabiti igrati. A ste mogoče, ja, prav to, koliko ste vnesli nekih bolj takih humornih ali pa sproščenih vsebin, neke igrivosti,
kaj je tisto pravzaprav, a ste izkoristili to možnost bližine, to, da si pokažemo, da nam je mar drug za drugega. Koliko enih zgodb imava, recimo, ljudje poročajo o tem, da so na čist na drug način, kaj jaz vem, preko kuhanja, preko, ja, zdaj pač res vsi veliko kuhamo in je veliko teh aktivnosti, ampak preko tega so se povezali, ne, in so začeli sodelovati in je, ne vem, hči naredila pico za očija pa za mami in je pokazala, mar mi je za vaju in ona dva sta bila čist paf in sploh nisva pričakovala, ker prej bila taka najstnica odrezava, kar strana je odrivala. In zdaj se imamo toliko fajn, toliko in ja, ne teživa s šolo in ona kar dela in ne, take zgodbe poslušava. In lejte, v tej zgodbi, ko je zdaj Albert govoril, v tej zgodbi se je treba nujno vprašati, kaj je zdaj drugače in kaj jaz delam drugače. Ker ni drugače samo to, da smo doma. Sigurno so se spremenila tudi vedenja med nami, ker ta vedenja vplivajo na naše odnose. Tako da lejte, toliko za danes. A bova zaupala, kaj bova imela naslednjič? Ja, teh zapletov je še kar nekaj, ja. Ne? In teh takih tipičnih zapletov je, ki se ponavljajo, skozi eno in isto. Tako da o tem bova govorila in seveda o tem, kako ven iz tega, da se pač rešite tega. A veste, to je tist, ki mu rečeš, naj nekaj naredi in pa ima on milijon izgovorov, da ne bo. O tem bova govorila naslednjič. Čau, čau!